odzivi na zaustavitev druge faze Ceroda. Poklon Franji Majster. Še teden dni do Vinske Vigradi. Lepo pozdravljeni. Župani 15 občin družbenic Ceroda so, kot smo poročali, na včerajšnji seji dokončno ustavili projekt Cerod 2. Ti so precej pozornosti namenili tudi poročilom in analizam glede smradu, za katerega je znano, da že nekaj let greni življenje okoliškim krajanom. V tem javnem podjetju zato že nekaj mesecev načrtujejo naložbo, s katero naj bi ga odpravili oziroma bistveno omilili. Kot je že pred časom dejal in včeraj vnovič zatrdil prvi mož Ceroda Albin Kregar, bodo storili vse, da bodo problematiko smradu rešili v pol leta. Za kakšno naložbo oziroma tehnologijo, s katero naj bi to dosegli, gre, Kregar ni obrazložil. Dejstvo je pa je, da bomo pripravili v skladu z obljubo tudi predstavitev izvedbe civilni iniciativi lokalnem prebivalstvu v Brusnicah, preden bomo v to izvedbo šli. Pričakovati je torej množičen odziv krajanom, ki jim smrad znižuje kakovost življenja. Vodja civilne iniciative za čisto okolje in zdravo življenje z Mokrega polja Zdenko Antončič, ki se mudi v tujini, nam je po telefonu povedal, da se strinja za ustavitvijo druge faze Ceroda, da pa to ne rešuje ničesar. Smrad namreč ustraja, pritrjujejo tudi krajani. Zdaj malo manj, že mogoče kakšno leto, da malo manj, ampak še zmeren do smrdi. Zapiramo raj okna, ne, da ne bo noter še tako smrdelo. Na smrad kot posebno značilnost krajevne skupnosti pa že od jesenskih volitev opozarja ogromen plakat v velikih Brusnicah. Kudeš pravi se, da je že gotovo, to je smrdi kot živ krič. En da bi jednar, mi pa imamo pa še smetej za plačvat. Se takrat so obljubili, da imamo smetej za stoj, tukaj on da bi je rent vsak 100 evrov nam člana, mi da bi pa neče. Čistilna, ki nam povzroča dejansko to nelagodje v našem okolju, je enostavno svaljeno, očitno, zgrešeno. Mi pač vidimo, da se na tej čistilni samo še učijo iz cele Slovenije, tujino so že povabili, ampak vidimo, da še niso najdeli rešitve in tudi dvomimo, da jo bodo. Po zadnjih zagotovilih Ceroda bo torej treba počakati še pol leta, preden bodo lahko prizadeti krajani lažje zadihali. Zavod za zaposlovanje od leta 1991 omogoča izvajanje javnih del kot ukrep za pomoč dolgotrajno brezposelnim. Letos je v Posavski razvojni regiji v programu javnih del pri 74 izvajalcih 161 oseb. Ministrstvo za delo namerava prevetriti pravila za izvajalce javnih del, posavski župani pa so na seji sveta regije podali svoje pomisleke o napovedanih spremembah. V Sloveniji obstajajo primeri zlorabe pomena javnega interesa, ključnega za javno delo. Naprimer, družinski člani ustanovijo društvo in prek njega prijavijo potrebo po zaposlenem na javnih delih. Sicer tega primera v Posavju ni bilo, škripa pa pri kakšnem drugem pogoju. Kajti ugotavljamo, da se nekatera javna dela izvaja kot redna dejavnost, pa se sicer ne bi smela. Zato v Zavodu za zaposlovanje pozivajo lokalne skupnosti, da natančneje opredelijo javni interes. Skratka, ta presoja smiselnosti javnega interesa, ki ga podaja naročnik javnega dela, to je občina, ali pa tudi v določenih primerih ministrstvo za posamezne programe javnih del. V Posavju je največ javnih del na področju učne pomoči, pomoči za starejše in invalide ter skrb za javne stavbe in površine. Med morebitnimi novostmi naj bi bila možnost skrajšanega delovnika, število javnih delov so razmerju z velikostjo občine in da občina v celoti financira javno delo, če so sredstva zavoda izčrpana. Zdaj namreč pretežni del za plačo namenja zavod oziroma država. In sicer je tukaj v Posavju delež financiranja strani zavoda pri občini Krško in pa Brežice 85%, medtem ko za Sevnico 75% oziroma Kostanjevico 65%, skratka odvisno je od stopnje brezposelnosti v sami občini. Posavski župani pozivajo ministrstvo naj ne spreminja pravil za izvajanje javnih del tako, da bo finančno breme v večji meri, kot velja to danes, prenesla na občinske proračune.
Čeprav se v medobčinskem inšpektoratu in redarstvu soočajo z izrazito kadrovsko preobremenjenostjo, delo v štirih občinah ustanoviteljicah, Škocjanu, Šentjerneju, Šmarjeških Toplicah in Kostanjevici na Krki, namreč trenutno opravljata le dva zaposlena, pa se z naraščajočim obsegom nalog in številom inšpekcijskih postopkov spopadajo relativno uspešno. Poročilo o opravljenem delu v lanskem letu so na zadnji redni seji med drugim obravnavali tudi škocjanski občinski svetniki. Kot je na seji poudarila medobčinska inšpektorica Judita Hvala, največ nepravilnosti zaznavajo na področju cestnega prometa. Največ je v bistvu kršitev iz naslova odvajanja meteornih voda na javne ceste in pa z razraslo vegetacijo iz zemljišč zasebnih lastnikov, ki v bistvu zmanjšuje varnost udeležencev v prometu. Težavo predstavljajo tudi neočiščene ceste v času sezonskih kmečkih opravil, še dodajam, medtem ko nepravilnosti na področju ravnanja s komunalnimi odpadki z izjemo kurjenja v romskem naselju niso imele značaja večjih kršitev. Ob vseh obstoječih nalogah pa nameravajo v medobčinskem redarstvu posebno pozornost nameniti mirujočemu prometu. To niso želje župana občinskih svetov ali samega medobčinskega inšpektorata, ampak da je v bistvu to neka direktiva strani države, s katerega naslova smo tudi delno financirani in pač te naloge je potrebno izvajati, ne da se temu izogniti, pač tako je. Z nadzorom nad mirujočim prometom želijo varno udeležbo v prometu ter dostop do javnih storitev omogočiti zlasti ranljivim skupinam občanov, dodaja Hvala. Dosti se pojavlja na teh parkiriščih, da uslužbenci, ki odhajajo na delo, recimo v Novo mesto ali še dlje, da pustijo svoje avtomobile na parkirnih prostorih za 80 ur pred javnimi ustanovami in je potem v bistvu onemogočen dostop tudi tem ranljivejšim invalidom, pač starejšim v javne ustanove in seveda to je prioriteta, da se zagotovi. Poleg inšpektorice bo nad mirujočim prometom ter vsemi ostalimi področji bdel še redar Tomaš Resinovič, ki je v medobčinskem inšpektoratu zaposlen od lanskega septembra. V Sloveniji je šest krajev tesno povezanih z življenjsko potjo Rudolfa Maistra, prvega generala prve slovenske vojske, pesnika in domoljuba. Med njimi je tudi Trebnje, rojstni kraj njegove mame Franje Maister, rojene Tomšič. Tako so včeraj, prav na 148. obletnico poroke generalovih staršev, odkrili spominsko obeležje na rojstni hiši Franje Maister, ki je bila tako kot njena sestra Matilda podkovana v literarnem izražanju. Velja nekako mnenje, da je vpliv žensk na redu Rudolfa Maistra, pesnika in literata. Ne? Še danes je hiša v lasti Tomšičev, ki so ponosni, da del generalovih korenin sega tudi v Trebnje. In pač njegova mama je bila rojena v tej hiši. Ne? Tako mislim, kot zanimivost bom povedal še to, da je moj oče zadnji Tomšič, ki je rojen v tej hiši. Slavnostnega odkritja, ki so ga poleg Dolenjskega društva generala Maistra so organizirali še Trebanska krajevna skupnost in veterani, sta se udeležila tudi generalova vnuka. Premalo se zavedamo njegove zapuščine, meni eden od njiju. Leta 90 je bila to domovinstvo in tako dalje kar na vrhuncu. Počasi pa to gre pozabo, oziroma bom rekel, ni več v prvih vrstah. Prav negovanje domoljubja je osnovno načelo društev generala Maistra. Teh je zdaj 23. V zvezi pa pričakujejo, da bo enega ustanovil nekdanji novomeški župan Alojzij Muhič. Mi je obljubil, da bo ustanovil društvo general Maistra Novo mesto. Medtem je on odšel kot župan, ampak jaz mislim, da je zdaj, če je v penziji, da ima čas. V društvih sicer posebno pozornost namenjajo mladim. In mi smo pripravili program državljanske domovinske vzgoje v smislu negovanja aktivnega državljana. Tak, ki ne bo samo na strani stal in opazoval, kaj se dogaja, ampak tak, ki bo tudi pristopil in kaj naredil. V Trebnjem sicer spomin na borca za severno mejo ohranjajo tudi prebivalci po njem imenovane ulice. Le dober teden dni nas loči do začetka 33. vinske vigredi. Tridnevne prireditve, ki vsako leto na metliške trge privabijo okrog 20 tisoč obiskovalcev. Odlična belokranjska vina, kulinarika in zabava ostajajo rdeča nit vinske vigredi, prepoznavne tudi izven belokranjskih meja.
Že moji predhodniki in vsi, ki pripravljajo, so našli nek koncept, ki se obnese in delati neke velike spremembe v tem trenutku mislim, da ni smiselno. Bo pa novost letošnji četrtkov uvod v vinsko vigred, ko bodo na tamkajšnjem grajskem dvorišču s pomočjo dijakov Novomeške srednje gostinske šole v pokušino ponudili nekaj najbolje ocenjenih vin in hladne prigrizke, ki sodijo k njim. Da se probajo ti prigrizki in da vidiš, da ni dosti samo klobasa ali pa šunka ali pa nekaj takega ali pa sir, kruh, da je se lahko kakemu vinu postreže še tudi kak druga stvar. In kakšna vina bodo pili obiskovalci Vigredi? V oceno so letos prejeli 233 vzorcev, kar je nekaj manj kot lani. So pa ta vina odlična, a drugačna kot minula leta. Vina bojo lahkotnejša, bolj sadna, bolj sveža, z manj odstotkov alkohola, tako da ob belokranjski pečenki skupaj z belokranjsko pogačo bomo lahko spili kako zarec več. Na Vigredi bodo okronali tudi novo kraljico metliške črnine. Janja Hosner, ki pravi, da je bilo njeno leto kraljevanja polno lepih doživeti, bo krono predala Katji Jaklevič z Grabrovca. Tako da moram reči, da kamorkoli sem šla, so mi vsi pohvali, to je pa odlično, vsako leto prenesete metliško črnino, vsako leto je boljša, sveža, z odlično aromo, tako da jaz sem bila ponosna na naše vinogradnike. Je vesela in navdušena sem, da sem bila izbrana za to mesto in v čast mi je, da bom nosila krono za kot kraljica metliške črnine. Trudila pa se bom, da bo to eno uspešno leto zame in pa za belokranjske vinogradnike. Vinogradnike, ki v teh dneh s ponosom vabijo na 33. vinsko Vigred. Poskrbeli bodo tudi za avtobusne prevoze iz Novega mesta, Črnomlja in Semiča. Še šport. V zadnjem 26. krogu rednega dela prve NLB Lizing lige smo dobili še četrtega udeleženca končnice. To so postali rokometaši Trebanskega Trima, ki so na domačem parketu z 28-23 premagali ljubljanski Slovan. Trimovci so pred zadnjim krogom za uvrstitev med najboljše štiri potrebovali zmago nad Slovanom, na roko pa jim je moral iti tudi izid med Ormoškim Jeruzalemom in Rikom Ribnicom. Ribničani so bili na gostovanju v odličnem položaju, po prednosti 7 golov v polčasu pa so leto zapravili in izgubili z 31-33. Trebanci, ki so sicer bili večji del sezone pred Ribničani, so ponojeno izkoristili ter svoje delo s Slovanom rutinirano opravili. Že v uvodnih minutah so si priigrali visoko prednost, ki so jo do izteka 60 minut brez težav zadržali. Čestitke celi ekipi, borili smo se čez celo ligo, bile so dobre analize od trenerjev, igralci smo naredili svoje. Ja, bilo je zakompliciran, izgubili Ribanca, vesel sem zmage Ormoža. Jaka Ferkul je bil s 5 goli prvi strelec pri Trebancih, medtem ko je Tim Bogdaničenko za Slovan dosegel 6 zadetkov. Trener Trima Roman Šavrič je bil po razpletu rednega dela sezone pričakovano zelo zadovoljen. Moram podati, da smo se ves čas ukvarjali samo sami sabo, delali smo na sebi, tudi ko smo zmagovali in ko smo zgubljali, tako da tudi bomo to delali tudi naprej. To je izjemna nagrada za cel klub. Mislim, da še nismo rekli zadnje besede, bi se po te priložnosti res zahvalil vsem sponzorjem, vsem upravnem odboru, vsem igralcem za ta res velik uspeh. Polfinalna para končnice, ki se igra na 2 zmagi, sta Gorenje Velenje Maribor in Celje Pivovarna Laško Trimo Trebnje. Prve tekme so na sporedu že to soboto. Želimo vam prijeten majski večer in vabljeni v našo družbo tudi jutri.